Cenjene gledalke in gledalci, dobrodošli v novi oddaji Klepetalnica, pogovorni oddaji, kjer danes gostimo Rudolfa Kuliča, predsednika Medobčinskega društva invalidov Murska Sobota. In izrekam vam, Rudi, iskreno dobrodošlico v našem studiju. Hvala lepa. Tudi jaz pozdravljam vse gledalke in gledalce televizije AS in seveda še posebej pa vse invalide, pomurskega območja. Torej danes bo govora o ranljivi skupini, gre za seveda invalide, ki niste drugačni, kot smo ostali ljudje, imate pa seveda svoje izzive, gospod Kulič. Tudi bova najprej malce šla na splošne zadeve. Konvencije takšne drugačne so napisane, kako se spoštujejo ponekod v svetu drugače pri nas, moram reči, kakar vredo, kar se tiče vas invalidov. Seveda pa je ta konvencija oziroma neke stvari zapisane skozi, mislim, da celo 8 v konvenciji tistih stvari in midva bova malce pogledala sedaj skozi to. Gre za prvo in tisto najbolj aktualno, kjer je zmeraj prisotno dostopnost. Fizična dostopnost, ki jo invalidi še zmeraj nimate povsod. Ne povsod. Vendar se ta stvar izboljšuje v tem smislu, da so gotove občine in gotova okolja polagajo dosti že na to, da se invalidim omogoča dostop, pristop do inštitucij, ki so za njih življenjskega pomena. In to seveda je velikega, velikega pomena in tudi infrastruktura na območju, če govorim, sedaj v matični občini, kjer mi domujemo, to je matična občina, mestna občina Murska Sobota, se od časa, ko je občina prejela naziv občina po meri invalida, izboljšalo gotovo dosti stvari, tako za ene kot za druge invalide, ker mi le ločimo nekje v naši ljubi Sloveniji več vrst invalidnosti in sicer ti slepi, gluhi, delovni invalidi, paraplegi, ki ne vem, bi lahko našteval še, čim v Sloveniji obstoja 26 zvez invalidskih in da nas pa mogoče obstojajo zaradi tega tudi, da lažje država manipulira z nami, da nam lahko manj da oziroma gotovi skupini nekaj več in se takoj začne tisto nezadovoljstvo. V tem smislu je, pravim, v mestni občini Murska Sobota dobro organizirano to, ker je tudi pri mestni občini nastavljen svet za invalide, ki skrbi za to, da se v mestni občini stalno nekaj dogaja v prid invalidov. Govorila bova v nadaljevanju o komunikaciji. Je nekako problematična. Ne nazadnje ljudje, ki pridemo v stik z hendikepiranim človekom, tako ali drugače, včasih niti ne vemo, kako bi spostavili komunikacijo, ali kaj potrebuje, ali ne potrebuje nekje na javnem mestu. Mislim pa, da tudi invalidi nekateri to stigmo, ki jo imajo, oziroma smatrajo, da je to stigma, ne reagirajo tako, kot bi morda pričakovali. Tu je tudi vzgoja, verjetno že v šoli potrebna in je, da vzpostavimo pravilno komunikacijo. Glejte, invalidi so skromni ljudje. Skromno živijo, vendar se borijo v tem smislu, da bi naj postali enakopravni sogovorniki zdravih. Večkrat ne vidimo niti človeka, da je invalid. Pa se normalno pogovarjamo. Ko pa opazimo, da ima kako hibo ali kaj takega, smo pa takoj pozorni, češ, to je pa invalid, ta je nekaj manj, oziroma je vendar taki invalidi, taki prav dokazujejo in izkazujejo svojo trdoživost in večkrat se tu dogaja, da pokažejo več, kot pa marsikateri zdrav človek. Posebej, če gledamo to pri športnikih invalidih. Kaj imamo vse? Pri paraolimpijskem komiteju vidimo, kake športnike imamo. Z eno roko plavalce in ne vem, imamo mi vrhunske športnike v Sloveniji, ki so
invalidi vendar dosegajo svoje rezultate. S tem dokazujemo, da smo invalidi nekje v družbi potrebni, hočemo biti enakopravni, sodelovati v vseh družbenih dogajanjih, tako kot vsi ostali. Morda še pred tem ostajava nekaj časa, ampak če mi, ki smo nekje, ne bom rekel normalni, ampak povsem zdravi ljudje, gledamo tako, je pa tudi znotraj vaše skupine, so nekateri, ki ne želijo izpostaviti tega, ko sva govorila neki dan, ko sem bil na obisku na vašem sedežu tukaj v Murski Soboti, pravite, mladi se invalidi se ne vključujejo v društvo, v družbo tako, kot bi si vi želeli. Glejte, zdaj, kaj je temu vzrok? Kako je? Jaz večkrat pravim, dobivaš tisto, kar invalidu pripada. Ne daješ pa tistega, kar bi tudi lahko dal tej družbi. Ali pa obratno, družba ti ne daje tisto, kar ti pripada, pa se ne veš za to poskrbeti. Kaj zdaj napraviti? Mlajši invalidi, ko nastopi invalidnost, je v zagati. Ne ve, kam se obrniti, kako naprej živeti. Pridi na društvo, oglasi se, kaj ti pri nas je marsikaj takega, da gre skozi gotove tečaje, skozi gotova predavanja, da se zveš način, kako se naprej vključiti v družbo. Zveš pa tudi vse ostalo, kako priti mogoče do službe, kako priti do tega, da se nazaj uveljaviš, da prideš nazaj do tistega, kot da bi bil normalen človek brez kakšne hibe. No, tukaj zdaj je že govora tudi o samem izobraževanju, o usposabljanju za določene poklice. Imate tudi delavnice, seveda, s tem namenom. Tako da opravljate poslanstvo v društvu, tisto, ki je res vam dano in napisano kot pomoč, kot soorganizator v teh stvarih. Marsikaj se društva upravljajo, marsikaj, kar bi moralo centri za socialno delo. Ker pa so centri za socialno delo, lahko rečem, preobremenjeni z, kot je pri nas že v navadi, z papirologijo, ni terenskega dela, ne vidijo tisto, kar se na terenu dogaja, pa vidimo to mi, potom naših poverenikov, potom naših ljudi, ki grejo na teren, ki obiskujejo naše člane in pa tudi ostale invalide, če količkaj izvemo, da je kje potrebna pomoč, da se jim ponudi pomoč v obliki, tudi v materialni obliki, če je to možno, in pa ostalo v moralni obliki pa vsekakor, ker en pogovor včasih za gotovega človeka pomeni tisto, da ne misli v slabo stran, da vidi življenje še vedno svetlo življenje naprej, ne glede na to, da mu nekaj manjka. Da. Še na eno področje bova šla, ki je precej takole, bo rekla, spolski parket, to je urejenost financiranja. Fundacija za financiranje invalidskih in humanitarnih organizacij, od tam dobivate tudi največ denarja, tudi razpisi so. Je pa to seveda nekako piramidno vezano na vaše zveze. In prav bi bilo, da našim gledalkam in gledalcem seveda tukaj namenite malce tudi jasnejšo sliko o tem, kako se vaše društvo kot tako financira in nasploh, kako se invalidi v Sloveniji financirajo. Glejte, zdaj Fundacija invalidskih humanitarnih organizacij se financira večinoma iz loterije, katere lastnik so tudi invalidne organizacije. Vendar, kako priti do tega denarja, je zdaj druga stvar. Lahko bi društva šla direktno, vendar smo mi, govorim za našo zvezo, Zvezo delovnih invalidov Slovenije, tu je vključeni 69 društev
in zveza, mi vlagamo naše zahtevke na zvezo. S tem, da opišemo gotov teren, pri nas naš teren, vsako društvo obsega določen teren in na tem terenu je najbolj poznano, kaj rabimo. In v ta namen mi pišemo svoje programe in te programe pošljemo na zvezo. Zveza strne vse skupaj to v en blok, ki se pol tisto da skupaj z našimi zahtevi oziroma z našimi programi na fundacijo in fundacija pol da denar zvezi, ki pa deli ta denar na lokalna društva. Ker zveza sama po sebi nima članov, zveza ima društva kot člane, naj bi bila servis društev in naj bi društvom pomagala pri razreševanju razno raznih oblik in potreb društev, vendar se nam godi, čeprav mi dobimo denar od zveze, tistega, ki ga oni dobijo od fundacije, vendar, kot je pri nas, gledam, je nekje 40% sredstev dobi lokalna raven, 60% ostaja na državni ravni. Zakaj to v tem, vam tu jaz ne bi mogel in ne bi znal povedati. Kajti na lokalni ravni so tisti, ki rabijo ta denar. Zakaj na državni ravni se zadrži? Saj, oni postavljajo razne delavnice, oni tudi organizirajo poučevanje nas in vsega skupaj. Vendar tu prihaja samo vrh društev v poštev. Ne pride pa to vse skupaj do tistega, ki rabi to pomoč. Mi v društvo pa tudi ne moremo prenesti vse na tega zadnjega člana. Tu zopet pride kontra, da se ta član v društvu bi se tudi moral zanimati. Kaj pa imate vi v društvu, mi pa kaj pa v zvezi in kako tudi ta zadnji član lahko pride do tega, kar zveza nudi. Ne samo, kar društvo nudi, kar zveza nudi in da mu zveza tudi lahko ponudi določene stvari. Saj nam ponudi, naprimer, morske kapacitete, topliške kapacitete, vendar je to v takem malem številu, če govorim za svoje društvo, za naše društvo, medobčinsko društvo invalidov Murska Sobota, dobimo 20 kapacitet, 10 morsko-topliški, 10 morski, 10 topliški in pol pa pogledajte, 500, 600 članov, aktivnih članov invalidov je v društvu, kako? Mi smatramo, da so te kapacitete nekje družinska terapija, da tu mora biti nosilec invalid in pa da družina tu sodeluje, da grejo oni, da grejo na morje ali pa grejo v toplice, da je to družinska terapija. Posameznik kot taki, zato je pa premalo teh kapacitet. Tak, da mi imamo razne delavnice, mi imamo dvakrat na leto tudi kopalne dneve, pa vse skupaj, vendar bi to jaz pri društvu povedal, vse ostalo pa denar tudi dobimo od občin. Mi naprimer smo na 12, pokrivamo 12 občin, upravno enoto Sobota, po se javljamo na razpise, nekaj je članarine, ki je bolj skromna, članarina je sicer pri nas 10 evrov po članu, oziroma 12 evrov po članu, tako da to, kar dobimo, s tem nekako delujemo skozi celotno leto, z osmimi posebnimi socialnimi programi in pa s programi, ki jih razpišejo občine. Mi delujemo na preprečevanju in blaženju socialnih ter psihičnih posledic
invalidnosti, drugič zagotavljanje zagovorništva, informativna dejavnost, usposabljanje za aktivno življenje in delo, ohranjevanje zdravja in drugih rehabilitacijski programi, rekreacija in šport, dnevni centri in klubi in pa kulturna dejavnost. Tudi pri dnevnih centrih, bi rekel takole, lahko prihajajo k nam na društvo ljudje, ki so potrebni določene rehabilitacije, določene, da se pomenimo, v kakšni obliki lahko oni. Oni lahko tudi ostanejo na društvu 2-3 ure, se pogovarjamo, smo tu. Mi imamo to srečo, da imamo zaposlene preko javnega dela, javnih del in da je društvo odprto 5 dni v tednu, 8 ur na dan in da je to možno, da lahko prihajajo z tega velikega območja, ki obsega upravno enoto Sobota. Rudolf Kulič, predsednik Medobčinskega društva invalidov Murska Sobota, veliko tega ste že povedali. Izzivov je na pretek, tudi na lokalni skupnosti, ko sva govorila neki dan tudi, povedali ste, kako vse sodeluje, tudi mednarodno sodelovanje imate, v športu sva že nekaj povedala. Glejte, povedal bi še nekaj. Invalide so cenili že nekdaj. Zasledili smo na primer 25 tisoč let star grob. Človek poškodovan, oko poškodovano, roka poškodovana, pohabljen na nogi, vendar je živel s tistim. Kako? Tako, da ga je podpirala družba. In da mi, zdaj, ko je konvencija sprejeta na mednarodni ravni, tudi v Sloveniji 2008, ko smo potrdili te človekove pravice, ko smo v ustavo zapisali v 14. člen pravice invalidov, da ne bi. Krivi bomo si tudi delno sami invalidi, če ne bomo rekli, tu smo mi. In ne, ni nas malo. Skoraj 11% prebivalstva v Sloveniji je invalidno. Kaj pa vemo, kaj pa še ostali, ki zakrivajo svojo invalidnost, ki na psihični ravni, tega je pa še več. In če jaz govorim o tem, so je to grupa, ki bi morala dobiti svoje mesto v družbi. Jo dobiva, vendar je vse tega premalo. Ker eno je fundacija, drugo je država. Država pa vprašanje, kaj daje. Še zdaj ni, zakaj ni zakona o invalidih? Tu se mi to sprašujemo. Ta zakon je glih tako, ni zakona o skrbi na domu. To vlečemo od vlade do vlade naprej, a ne pridemo do tega, da bi najprej napisali zakon o invalidih, da bi se vedelo, kaj pomeni invalid v družbi. Greva k lepim stvarem vašega društva kot takega. Rekli ste, okrog 500 članov imate, nekaj seveda podpornih, Mi imamo 800, nekaj čez 800 članov, s tem, da je od tega okrog 600 rednih članov, kaj smatramo mi redne člane, smatramo invalide. Drage volje pa sprejemamo podporne člane, ki nam večkrat pomagajo v stiski, da so povereniki, da so v pomoč našim članom, ki so te pomoči potrebni. Zato, drage volje, tudi imamo skupaj podporne člane, ki so nam dodana vrednost, bi tako rekel. Nimajo sicer pravice voliti, nimajo pravice nositi funkcij v društvih, vendar so pa tu, da včasih s svojimi idejami, s svojimi dejanji doprinesejo marsikaj dobrobit članstvu tega društva, ki je tega potrebno. Kolikor so moji podatki točni, 18 let že krmarite tole barko društva in včasih seveda zraven lepih stvari se dogajajo tudi kakšne druge. Obilico aktivnosti imate, izzivov. Nekaj ste že povedali, tudi čezmejno sodelovanje. Prav zanimiv je projekt, ki sva ga pred to oddajo se pogovarjala o njem, kjer sodelujete z Kapfenbergom, mislim, da v Avstriji. Glejte, tudi z drugimi glede zdravi in invalidni skupaj. Glejte, mi takole.
Mi sodelujemo že 38 let z Železno županijo Mađarsko, z športnim društvom Vaša Karat iz Szombathely. Tja smo se podajali vsako drugo leto na tako imenovani Savarija Kup, kjer so prihajali iz 8 držav invalidi skupaj na tekmovanja v razno raznih panogah športa. To je od atletike naprej do ping-ponga, do kegljanja, vsega tega. In tu smo se tudi spoznali z avstrijskimi kolegi in 10 let mineva, več kot 10 let, da sodelujemo z Zvezo dežele Štajerske, z Avstrijsko zvezo invalidov dežele Štajerske. In ravno jutri je dogodek, da prihajajo Mađari in Avstrijci k nam na kegljanje v Radence. Tu se srečujemo. Tu si včasih ne samo na športnem področju, tudi na ostalem področju, ki zanima invalide, izmenjujemo določene izkušnje, ki so pridobljene na osnovi doživeti. In jaz silom prilike sem jaz nekako prišel do tega predsedovanja temu medobčinskemu društvu invalidov, kajti predsednik gospod Šoštarič, Karel Šoštarič, je leta 2001 umrl. Nenadoma je umrl in jaz sem sovpadu, pa sem tako bil nekako postavljen za predsednika tega medobčinskega društva invalidov in zdaj mi je mandat, tu lahko javno povem, zadnji, ki teče do leta 2022. Vendar tu je še dosti vmes za opraviti, tudi 50-letnica našega društva. Vendar bi jaz omenil, ko smo že bila pri mednarodnem sodelovanju. Mi smo peljali z mađarskimi invalidi projekt oziroma financiran z Evropske skupnosti, tako z mađarskimi invalidi. Ko smo pa naslednjič smo pa peljali zopet projekt z avstrijskimi invalidi, projekt Equity, ki pa sloni na tem, kar smo se menila, nekje na enakopravnosti v družbi, invalidov v družbi, ne glede na to, kaj si, kaki si. In sicer že tu, če postavimo, da hodimo z učenci osnovne šole 3 in 4 na Integra Kup v Kapfenberg, zdaj že 8 let zaporedoma, da se tu družijo invalidni in zdravi otroci. Da je to nogometni turnir praktično 200-300 otrok, kjer se ne loči invalidnost od neinvalidnosti. Kjer so vsi otroci skupaj, igrajo skupaj ta nogomet in se vidi, kaj hočem reči. V naši družbi hočem to reči in našim staršem ne otrok ločevati po tem, kaj je zmožen, nego po tem, kaj lahko da od sebe. Pustiti ga, da da tisto od sebe, kar lahko. Ker vidimo, da tisti invalidni se mogoče bolj trudi, kot pa tisti zdrav. Mi pa v šoli, ta je s posebnimi potrebami, ta je taki. To nam ne kažejo sosedi, ker oni imajo vse v enem razredu. To nam ne kaže niti finska družba, ker je šola prilagojena, učitelj prilagojen učencu, tako da se to lahko izvaja, da vsak učenec svoje pokaže, kar lahko pokaže in da tudi invalid lahko pokaže tisto, kar je. Mi pa, kakor hitro je malo, ga noga zaboli, dajmo zdravniku, naj ne telovadi, naj to ne dela, naj tisto ne dela. Ne, otroka pustiti, da se razvija v tisti družbi, kamor spada. In pol bo tudi družba sprejemala vse tako, kot mora sprejemati.
in morda celo padajo potem ene vrste tabujev zaradi tega, kar je povsem prav. Imava še toliko časa, da bova govorila o vaši okrogli obletnici. Pol stoletja delovanja društva, medobčinskega društva invalidov Murska Sobota, to boste tudi počastili na slovesen, slavnosten način. Gre seveda za soboto 11. maj, ko boste povabili vse tiste, ki ste z njimi sodelovali, tudi predstavnike lokalno-politične skupnosti in seveda zveze ostalih društev. V Dijani imate to praznovanje, priložnost, da se zahvalite, podelite kakšne medalje, priznanje in vse ostalo. Se veselite tega, zagotovo, Rudolf Kulič? Veselim se tega, seveda, veselijo se tudi naši člani društva, vendar tu ste omenili politično pa to. Mi imamo nekje v statutu napisano, da se naj ogradimo od politike, od vere, od vse, pri nas vsi enaki, ne glede na njegovo privatno, osebno mišljenje. Tisto so druge stvari. Društvo deluje za vse enako in tako mora ostati. To društvo je bilo ustanovljeno 1969. leta, 10. maja, in sicer na Soboškem gradu, na dvorišču, so se zbrali in pol so šli v kinodvorano na ustanovni občni zbor. Kaj so napravili? Napravili so društvo telesnih invalidov in to je trajalo. Mestne občine Murska Sobota, oziroma občine, tedaj ni bila mestna, občina Murska Sobota. To je bilo prvo društvo delovnih invalidov. Vendar se je to nekako potom, ker je tudi zveza je sicer Zveza delovnih invalidov Slovenije, vendar sprejema pod okrilje vse ostale invalide, ki jih ne sprejemajo druge zveze. Torej, zveze slepi, gluhi, naglušni, tiste zveze svoje. Mi pa sprejemamo vse ostale invalide tudi po odločbi ZZZRI-ja in pa drugače, ki so glavne ljudi, ki z vidno napako in pa z tistim, kar je. Društvo po tako se je odločilo, da to počasti 11. maja v Dijani, s tem, da smo prej zaprosili seveda lokalno skupnost, to je pa mestna občina Murska Sobota, z županom dr. Aleksandrom Jevškom, da nam je naj pokrovitelj. Temu se je gospod župan odzval pozitivno in je pristal na pokroviteljstvo naše prireditve. Seveda, mi nismo pozabili na to, da sodelujemo z osnovno šolo 3 in 4, kjer so ta hendikepirani otroci tudi prisotni pri pouku oziroma so v tej šolah in ti bodo nam dali tudi program v Dijani, kjer imamo to prireditev, ti bodo pripravili program, s tem, da bo uvodno in mogoče tudi zaključno pesem zapel naš pevski zbor prijatelji društva invalidov Murska Sobota. Uvodni govor naj bi, oziroma taki predgovor, pozdravni govor, opis, uris te naše, lahko rečem, polstoletne zgodovine, ki sovpada seveda z zgodovino Prekmurja, ki je 50 let starejše od našega društva, torej Prekmurje pred 100 leti priključitev Sloveniji, mi pa 50 let po tistem ustanovitev društva invalidov, ki s ponosom nosi to ime in ki upam, da je našemu članstvu doprinesla dosti, bo pa še dajala naprej, kolikor bo lahko. Vsi so vabljeni, ne glede na to, če so člani ali niso člani, vsaj na prireditev med 9. in 10. uro, ker bodo videli tudi del zgodovine našega društva, razvoj našega društva in bo
to mogoče, mogoče v bodoče postali tudi naši člani, ker bodo se najdli nekje v naših delih oziroma v naših programih, ki bodo prikazani in bodo rekli, zakaj pa ne. Tisti pa, ki so že člani, ki smo člani tega društva, pa upam, da bomo še trdneje se povezali in da bomo še boljše sodelovali v prid in dobrobit invalidov, invalidk in invalidov našega društva in celotne okolice. Z tem čudovitim logotipom na vašem vabilu najprej čestitke v imenu naših gledalk in gledalcem, gospod Rudolf Kulič, ob tem res častitljivem jubileju prenesite čestitke seveda vašim članicam in članom. Hkrati pa se vam zahvaljujem, da ste bili danes gost v našem studiu, ko sva nekako govorila o skupini v naši družbi, ki je včasih res da še potisnjena malce na stran, pa verjamem, da z vašim pripovedovanjem, z vašo zgodbo na čudovit način ste predstavili društvo in delovanje invalidov, vendarle bo drugače in bodo tudi naši gledalke in gledalci, ki spremljajo tole našo oddajo, tudi spremenili morda kakšno miselnost, predvsem pa nekako so prišli do novih spoznanj in seveda tudi do izobraževanja. Cenjeni gledalke in gledalci, hvala za vašo pozornost, da ste bili z nami, si vzeli čas. To je bila klepetalnica na televiziji AS. Želim vam vse dobro in še boljše. Do prihodnjič.